V harmoniji s kraji in ljudmi Prekmurja vas to pot povabim v Odrance. Občina Odranci je po površini najmanjša slovenska občina, posebnost pa je tudi to, da vanjo spada le naselje Odranci in je kot taka zelo primerna in dobrodošla za kolesarje. Osrednja turistična točka je cerkev Svete Trojice, ki jo zaradi svoje specifične, osmerokotne oblike in impozantnih zvonikov obiskujejo tako romarji, obiskovalci in tudi pohodniki Kamino prekmursko-štajerske veje Jakobove poti. Bogastvo ni le čudovita Valentinčičeva arhitektura ali Kregarjeva poslikava, temveč je duhovno bogastvo, ki so ga v te zidove utkali odranski verniki s svojim prvim župnikom, monsignorjem Lojzetom Kozarjem starejšim. V spomin nanj stoji pred cerkvijo na ogled spomenik posvečen temu zavzetemu oznanjevalcu in duhovnemu voditelju. Prekmurska hiša vsebinsko dopolnjuje kompleks Centra kulturne dediščine Odranci, v sklopu katerega se nahajajo žganjarna, muzej kovaštva, potočni mlin in gymla, ki predstavlja podeželsko arhitekturno dediščino in v kateri nastajajo zgodbe iz gymla, opotovanje skozi čas. Lete obiskovalcem na izviren način pričarajo nekdanje čase ter zgodbe, ki so jih pripovedovali med opravljanjem kmečkih opravil in imajo elemente prekmurske in romske nesnovne kulturne dediščine. Z zbrano in restaurirano muzejsko zbirko v Muzeju kovaštva in žganjarne v Odrancih ohranjajo naravno in kulturno dediščino. Hkrati pa žlahtnijo sodobne turistične trende z inovativnim in drugačnim potrjevanjem prekmurske identitete. Urejena in z informacijskimi tablami označena tematska pot nas pripelje do potoka Črnec, kjer si lahko ogledate potočni mlin. V predelu z gramoznico, imenovanem Gabrove grabe, se nahaja športno-rekreacijski center, ki ga upravlja ribiško društvo Odranci in je pravi raj za športne ribiče in balinarje. V Odrancih pa vsak dan diši po številnih kulinaričnih dobrotah. Če sledite aromi vabljivih vonjev, vas bo leta pripeljala do gostilne Bogdan. Kakor je za Prekmurje značilen specifičen zgodovinski razvoj, tako se pokrajina odlikuje tudi po pristnih, tradicionalnih kulinaričnih posebnosti, ki jo predstavljajo, ji dajo znak prepoznavnosti in ohranjajo njeno identiteto. Kulturna identiteta kraja Odranci je povezana s kašo. Prebivalci so že stoletja znani kot pridelovalci, predelovalci in prodajalci kaše. S kašo je povezana tipična kulinarika, ki se vse bolj in bolj uveljavlja v trendu zdrave prehrane in pridobiva na veljavi. Tako poleg že tipičnih jedi iz kaše ponuja v gostilni Bogdan številne druge domače prekmurske jedi ter jedi mednarodne kuhinje. Prijeten ambient ponuja zatočišče tako posamičnim gurmanom kot skupinam in zaključenim družbam. Ob izvrstni domači hrani in kapljici zaključujemo današnje popotovanje po Odranci. Tako kot se štorklje vsako leto vračajo v kraj gostoljubnih ljudi po mnogih drobnih presenečenjih, tako Odrančani čakajo, da jih odkrijete na svoj način.